Aha. Dobro, če mi smo dikte stres iz okolice. Kaj vas ima? Kava sma. Reče, te gle imamo, imate ta majice pa CD-je kupite, da se šlok lahko vrne. Podjel ga deportiral nazaj na Hrvaško, pa zdaj hočeš iš. Uj, hrvaški komad. Vsi vi ste zraven meje. Nehaj mi to delati, no? Nijem frizure za njih. Ne, pa ne, bom. Ok, zove plošček, ki je lahko tam... Tu